Lepo zdrav vsem. Danes govorimo o tem, kako lahko učinkovito upravljamo strah pred vlaganjem. Sem Marko Tuta, sem edini na YouTube kanalu, ki vas lahko vodi v še boljše upravljanje osebnih financ in v še boljši odnos do denarja. Že vrsto let tako v Sloveniji kot v Italiji vodim in podpiram osebe in družine na finančnem področju. Govorimo sedaj o zelo pomembni temi, ki v bistvu o kateri večkrat govorim, okay, tudi ker govorim večkrat o psihologiji. Ne, tisti, ki me že pozna nekaj časa, jaz že leta in leta povezujem finančno področje in psihološko. In potem že veste, zakaj to delam, ker trdno verjamem, da eno vpliva na drugega in drugo vpliva na prvo, oziroma sta striktno povezana. In zato, ko govorimo o psihologiji denarja, govorimo tudi večkrat o čustvih in predvsem o strahu. Ker mi se večkrat bojimo, oziroma smo negotovi in se bojimo, ko moramo vlagati, ko moramo upravljati denar, ko, ne vem, karkoli, ampak ko se moramo ukvarjati z denarjem, se večkrat bojimo. In zato sem hotel tale posnetek, torej sem hotel v tem posnetku govoriti o strahu in predvsem, kako ga lahko upravljamo. Potem seveda o tem bi lahko govorili zares ure in ure in dneve in dneve, ker je zares obsežna tema. Ampak povemo samo nekaj osnovnih praktičnih napotkov, zato da boste tudi vi vedeli, kako lahko učinkovito upravljate svoj strah, ko se morate, ko pač se ukvarjate z denarjem, z vlaganjem in tako naprej. Seveda, strah na finančnem področju je isti strah kot na kateremkoli drugem področju. Zato ni striktno povezano na finance. Ampak vam bom dal nekaj primerov na finančnem področju, kdaj se ponavadi to zgodi. Tako da se mi zdi zelo pomembna tema, vam povem nekaj praktičnih napotkov in potem na koncu tudi vam povem, v katerih situacijah bi se lahko zgodilo, da bi lahko bili ti napotki zelo uporabni za vas. Seveda, na finančnem področju, ker pač govorimo o osebnih financah. Torej, kako upravljati strah? Torej, treba se zavedati, da večkrat strah ni nekaj realnega. Torej, večkrat se ukvarjamo s strahovi, ki so popolnoma izmišljeni. Ne, recimo, da se boj, recimo, vedno na finančnem področju, se bojim vlaganja. Zakaj se bojimo vlaganja? Zaradi tega, ker se bojimo, da bi lahko izgubili svoj denar. Ampak je nekaj izmišljenega, ker ni nekaj, kar se je zgodilo ali se bo gotovo zgodilo. Je nekaj, kar se lahko zgodi. Seveda, odvisno od strategije, odvisno od finančnega instrumenta, odvisno, kako mi vlagamo. Ampak je nekaj, kar se lahko zgodi. Ampak, mislim, ni... mislim, se bojimo za neko zadevo, ki ne vemo niti, če se bo zgodila. In kar je nekaj, če pomislite na eni strani, je tudi nekaj absurdnega. Jaz vam povem še to anekdoto, oziroma anekdoto. Pred časom sem gledal posnetek na YouTube-u, kjer hollywoodski igralec Will Smith, zagotovo ga poznate, če vsaj gledate nekaj teh ameriških filmov, poznate zagotovo Will Smitha, in on je ravno predaval pred publiko in je govoril o tem, da se je pač vrgel z letala, ne? S padalom, seveda. In se vrgel z letala. In v bistvu je rekel, da nima smisla, poslušajte te besede, je rekel, da nima smisla se bat pred samim, torej, pred samim dejanjem, ne? Preden da bi se vrgli v, dol z letala. Ne? Ampak mi se bojimo tudi dni, morda celo mesece prej, preden moramo konkretno to narediti. In on pravi, nima smisla, ker itak nisi še v tistem trenutku, ko moraš tisto narediti. Ne? Je nekaj, kar je nekaj, v bistvu si ti zmišljuješ tole zadevo, ne? Torej, je kot da bi, pomislite tudi to, 3 mesece planirate, da se boste vrgli z letala, ne, s padalom, in potem se nekaj zgodi in boste morali to šele čez 3 mesece kasneje, ne? Torej, vi ste se bali toliko časa in potem se nekaj konkretno ni niti zgodilo. Torej, on pravi, nima smisla, da se bojimo za nekaj, kar se ni, ne vemo niti, če se bo zgodilo. Ne? Torej, kvečemo ima smisel, da se malo bojimo takrat, ko moramo tisti korak narediti. Ne? In isto je, mislim, to je zelo, potem bi mi lahko rekli, ja, Marko, vem, da je to res, ampak je malo težko se ne bat, ko je strah tako velik. Ne? Ampak
pomislite, tudi ko se ukvarjamo z denarjem, nima smisla, da se bojimo, kaj se bo zgodilo na finančnih trgih. Ker nimamo pojma, kaj se bo zgodilo. Lahko, da bojo super pozitivni za nas. Zato je treba, ko vlagamo, razen tega, kar delamo na tehnični ravni, torej strategija, finančni instrumenti, metoda in vse, in tako naprej, ampak na drugi strani imamo tudi, potem moramo tudi upravljati svoje čustva na pravi način. Kot je, na primer, strah. In sedaj vam povem nekaj praktičnih napotkov glede tega. Torej, kar se tiče upravljanja svojih strahov, še to, preden nadaljujemo, meni je zares, meni sploh ni všeč, ko ljudje govorijo o tem, da je treba strahove premagovati. Ne, mi moramo premagovati strahove. Vi strahov ne smete premagovati. Ne smete premagovati strahov. Zaradi tega, ker morate strahove sprejeti, da hodijo skupaj z vami do cilja. Ne boste premagovali strahove. Ko se ne bom več bal vlaganja, bom začel z vlaganjem. Ampak se ne bo nikoli zgodilo. Ne bo nikoli tisti pravi trenutek. Veste, katera je razlika med uspešnimi in neuspešnimi ljudmi? Torej tisti, ki dosegajo višje rezultate in tisti, ki imajo poprečne rezultate. Ni res, da tisti, ki dosegajo rezultate, so pogumni oziroma katera je definicija, kaj pomeni biti pogumen? Ne? Ker tudi veliko ljudi mi reče, Marko, ti si super pogumen za vse to, kar delaš. Ja, ampak kaj pomeni biti pogumen? Biti pogumen pomeni, da vi sprejmete strahove, okay, v svoje življenje, veste, da so tam in da vas spremljajo, ampak vi, da vi naredite, pogum pomeni, da vi naredite korak ne glede na vse strahove, ki jih imate. To delajo uspešni ljudje. Da ko morajo narediti korak, naredijo tisti korak, ne glede na vse. In to je skrivnost uspešnih ljudi. In to je tudi to, kar moramo delati na finančnem področju. Ali spremljamo svoje stroške, vlagamo, hočemo povišati svoje prihodke, hočemo izboljšati svoj odnos do denarja. Karkoli mi delamo na finančnem področju, tudi v tem primeru, se moramo naučiti, kako narediti korak naprej, ne glede na vse strahove, ki jih imamo. Tu je skrivnost. Zato, kako lahko naredimo korak? Torej, to pomeni upravljati svoje strahove. Ne? Torej, kaj pomeni narediti, kako lahko naredimo korak, ne glede na vse strahove? Torej, vse štarta z fiziološkega zornega kota. Torej, dihanje in telo. Okay? Ker če pomislite, pomislite, ko se bojite. Recimo, da ste se ustrašili, ne vem, se nekaj karkoli zgodilo v življenju, in ste se ustrašili. Kaj se je zgodilo? Se je zgodilo to, da ste verjetno imeli, ste hitro dihali, neko da niste mogli več dihati. Potem ste imeli verjetno tudi z telesnega vidika ste imeli zaprta ramena, ne? Kar je seveda ni bilo pozitivno za samo dihanje, kar zaprete prsni koš, ne? Na nek način ste ukrivljeni, ne? Zato zaprete ta del, ki je zelo pomemben za samo dihanje. In potem, tudi kar se tiče fokusa, ne? Kaj vi razmišljate, ko vi se bojite? Razmišljate o tem, kaj vsega lahko gre na robe. Kaj vse lahko gre na robe. In zato je izredno pomembno, da če hočemo upravljati svoja čustva in tudi svoje strahove, ker govorimo v tem posnetku o strahovih, je pomembno, da štartamo od dihanja in telesa. Torej, če se zavedamo, da se bojimo in da se zgodijo vse te zadeve, torej, da imamo slabo dihanje, da razmišljamo o negativnih posledicah, torej o tem, kaj karkoli se lahko zgodi slabega in tako naprej, ne? Vse to, kar sem povedal prej, je treba v bistvu narediti lih vse kontra. Ne? Torej, če prej sem dihal slabo, se moram razmigati, ne? Torej, lahko tudi skakate, ne? Malo na mestu, lahko tudi greste malo športati in tudi globoko dihate. Če vi se tudi ukvarjate z meditacijo, lahko tudi uporabljate dihanje, ki ste se ga naučili pri meditaciji. Ampak neko globoko dihanje, zato da upočasnite ritem in da se umirite. Potem, da odprete prsni, tako da na nek način pride do razprtja prsnega koša in da bolje dihate, torej globoko dihanje in da se malo razmigate.
Že samo to, da boste vse to naredili, verjemite mi, da boste že prišli v neko drugo čustveno stanje. In nekateri pravijo, ja, da je zelo kompleksno preiti iz enega čustvenega stanja v drugo. Torej, če se bojite ali ste stresirani ali ste jezni, da boste potem dosti bolj umirjeni in tako naprej. In da za to potrebujete veliko časa in veliko treniranja. Ne. Če, mislim, treniranje, ja, ampak če trenirate na tale način, ne, torej dihanje, telesna drža, fokus, da ne mislite, kaj se lahko zgodi, ampak mislite na vse to, kar se lahko dobrega zgodi in kaj se tudi dobrega dogaja in tako naprej, tudi najmanjše zadeve, ne, karkoli se dobrega dogaja okoli vas, če boste vse to naredili, boste videli, da tudi v nekaj sekundah, nekaj minutah boste prišli v drugo čustveno stanje. Je zares... Je vse splošno prepričanje, da mi lahko, da mi v bistvu preidemo v drugo čustveno stanje samo po določenem času, ne? In to lahko traja. Ni res, ker verjemite mi, da ko sem se jaz tudi izobraževal na vseh teh področjih, sem osebno videl in se potem tudi pogovarjal z ljudmi, kjer sem imel dokaze pred svojimi očmi, da so bili depresivni, ne, torej so kazali znake depresije in v nekaj sekundah so spremenili čustveno stanje. Ravno zaradi tega, ker so naredili neke praktične vaje v tej smeri. Ne. Potem, seveda je treba narediti neke druge vaje za to, da tisto potem obdržiš, ne, ker v tistem trenutku lahko zares zadeve spremenite, ampak potem morate tudi paziti, da konec koncev, da se natrenirate, da vsakič, ko se to zgodi, da potem, da se zavedate vsakič, ko se to zgodi in da v tistih primerih naredite vse to, kar sem vam povedal v tem posnetku. Potem, kot sem vam povedal, fokus je pomemben, da ne razmišljamo o tem, kaj se lahko slabega zgodi, ampak da pomislimo konkretno, kaj se že dobrega dogaja in tudi, da si postavljate pravilna vprašanja. Ne, in ne, da si ne postavim vprašanja, zakaj se vse to dogaja meni, kaj se bo zgodilo, če bo se bo zgodilo to in to na finančnih trgih, kaj se bo zgodilo, če bom denar izgubil in tako naprej. Logično, da če si postavimo tako vprašanja, naši možgani bodo usmerjeni k temu, da pač, mislim, je to, ne? Če mi postavimo neumna vprašanja možganom, možgani nam bodo dali neumne odgovore. In v bistvu bomo na nek način vizualizirali negativne situacije, negativne možne rezultate. In to seveda ne vpliva pozitivno na čustveno stanje naše. Zato tudi fokus je zelo pomembno. Sedaj mi lahko, ja, Marko, imaš prav, samo kako lahko se fokusiram na nekaj pozitivnega, če v tistem trenutku se bojim. Tudi to je stvar treninga. In verjemite mi, da jaz vsak dan imam ogromno izzivov, ogromno težav in vsakič, ko naletim na eno težavo, izziv in tako naprej, avtomatsko razmišljam že o rešitvi. Ampak to je rezultat večkratnega treninga. In jaz sem štartam vedno tako, kot sem vam povedal v tem posnetku. Torej, da se zavedate, da se bojite, torej, da sprejmete strah v svoje življenje, veste, da vas bo pospremil do cilja in da v tistem trenutku veste, kako na začetku pač začeti upravljati tele strahove. Torej, dihanje, telo, telesna drža in fokus, recimo. In vprašanja, ki se jih postavljamo. Najboljše vprašanja, ki se jih lahko postavljamo, je, kako lahko rešim tole zadevo, kako lahko spremenim svoje čustveno stanje, kako lahko še učinkoviteje vlagam svoj denar na umirjen način, kako. Ne? To je vprašanje, kako lahko je super, ne? Ne pa, zakaj se vse to dogaja meni, ne? Kaj se lahko zgodi, če se bo zgodila močna korekcija ali pa se bo zgodilo karkoli na delniških ali obvezniških trgih in tako naprej. Skratka, bi lahko govorili zares ure in ure o tem, ampak sem vam dal zares nekaj začetnih praktičnih napotkov glede tega, zakaj je pomembno. Torej, eno, kaj je strah in v bistvu kako ga lahko upravljamo, ne, že od samega začetka. To je
v bistvu glavno sporočilo, ki sem vam ga hotel posredovati v tem posnetku. Seveda, kdorkoli želi se potem poglobiti na tem področju in želi zares poznati vse praktične korake in kaj mora točno narediti za to, da bo zares upravljal svoje čustva na finančnem področju na najboljši možni način, potem imate tu spodaj vse naše kontakte, torej od e-maila in tako naprej, in boste nam lahko pišete sporočilo in bomo potem odgovorili in se bomo lahko dogovorili tudi za neko tako bolj specifično individualno svetovanje na tem področju, zato da boste lahko tudi vi se ukvarjali z denarjem in ga vlagali in ga upravljali na najboljši možni način, ampak ne samo z tehničnega vidika, ampak tudi z psihološkega, torej da boste umirjeni, brez stresa, brez negotovosti in da boste zares usmirjeni proti cilju in da boste korakali odločno proti cilju, ne glede na to, kar se lahko vse dogaja okoli vas. In zato je zelo pomembno, da znamo tudi, kako upravljati svoja čustva. Čeprav smo danes govorili samo o strahovih, ampak pač, ko govorimo o čustvih, je način, kako odreagiramo v takih situacijah, zelo podobno. Tako da, da lahko si ogledate še enkrat tale posnetek in na listu papirja si lahko tudi napišete te praktične napotke in začnete tudi vi počasi vse to uporabljati v svojem življenju. Tako da upam, da je bil tale posnetek zelo uporaben za vas. Mi pa se vidimo v naslednjem posnetku.